Ihtiologi knjižnice Domžale raziskujemo delo gasilcev. Odpravili smo se v Center za zaščito in reševanje Domžale. O delu gasilca smo vprašali poklicnega gasilca Milana Petrca. Če vas o gasilcih zanima več, vas vabimo k izposoji knjig na temo gasilcev, reševanje ob nesrečah in pomoči drugim. Danes me zanima, kaj počnejo gasilci, zato sem se odpravila na Center za zaščito in reševanje Domžale. Živjo, jaz sem Larisa in me bom postavila par vprašanj o delu gasilca. Danes zvoni. Kaj poleg gašenja požarov zaobjema delo gasilca? Delo gasilca, običajen delovni gasilca je zelo raznolik. Poleg naše osnovne naloge, to je gašenje požara, izvajamo še intervencije, tehnične intervencije, intervencije v primeru razlitja oziroma uhajanja nevarnih snovi. Potem upravljamo še druge naloge na področju načrtovanja in izvajanja pasivne in pa aktivne požarne zaščite. Kakšno osebno zaščitno opremo ima gasilec? Vsak gasilec ima osebno zaščitno opremo, katero sestavlja čelada, katera nudi zaščito glave, obraza, oči. Potem zaščitno jakno, jopič, katero nas varuje, in hlače, katera dva nas varujeta pred vročino, pred urezi in podobno. Poleg zaščitnega jopiča in hlač so obvezna tudi zaščitna škornja, ki nam nudijo zaščito pred urezom in pa pred vročino, pa seveda proti zdrsom. Pa neobhodno potrebna so pa rokavice, katere nam nudijo zaščito pred toploto, pred urezi, potem pa uporabljamo tudi rokavice medicinske, tako imenovane, katere nas varujejo pred okužbami. Kakšni pa so gasilski avtomobili? Gasilska vozila so različna, glede na namen uporabe. Imamo tako imenovane gasilske kamione, kateri imajo poleg ostale gasilske opreme tudi manjše ali večje količine vode, s katero gasimo, penilo in pa seveda drugo reševalno opremo. Potem se loči gasilsko vozilo za reševanje ob tehničnih nesrečah, ob nesrečah na cesti. V njem je pa ogromna količina orodja za reševanje, ni pa vode v teh vozilih. Kako poteka intervencija? Občan zazna nevaren dogodek, pač požar ali pa drugo nesrečo, mora najprej obvestiti, upraviti telefonski klic na telefonsko številko 112. Tam ga ta klic sprejme operater, ki na to preveže v našo enoto ali pač drugo potrebno enoto, poveza, kakšen dogodek se gre, kje se je zgodil, pa koliko velik obseg je, naprimer, požara. Je to manjši požar, je velik požar in pa če so ogroženi ljudje ali živali, to je osnovni podatek, ki se imenuje prijava. Na to se v enoti dogovorimo, s katerimi vozili bomo izvozili na samo intervencijo. Vse oblečemo v osebno zaščitno opremo in potem varno in pa seveda najhitreje, kar se da, poskušamo prispeti na kraj intervencije požara. Ali vas je pri delu kdaj strah? Ja, zagotovo je tudi strah prisoten. Strah je tudi dobrodošel. Bistvo pa je, da previdnost ni strahopetnost. Ne? Pomembno je, da naše intervencije izvajamo varno in pa učinkovito, zato da dobijo naši uporabniki najboljšo pomoč. Kaj pa je najbolj razburljiva, zanimiva stvar, ki se vam je zgodila v službi? Ja, to je težko z enim stavkom odgovoriti.
v našem delu, na naših intervencijah so včasih izredno stresne situacije, so zelo tudi tragične situacije, ko ponesrečenec umre ali pa je zelo hudo poškodovan. So pa tudi veseli dogodki, ko se velikokrat nasmejimo, ko so komične zgodbe, smešne. No, mogoče bi bil eden izmed bolj prijetnih pa razburljivih dogodkov tudi ta, ko smo s pomočjo alpinistične vrne tehnike se mogli spustiti v zelo globok vodnjak. Na dnu tega vodnjaka je bil mucek, katerega smo primerno spravili v vrečo in ga varno prinesli na plano in ga na to izročili majčkeni punci, lastnici mucka. To je bila taka prijetna zgodba. Upam, da ste se naučili kaj novega, zdaj pa z gasilskim pozdravom na pomoč. Gasilci, poleg nalog zaščite in reševanja, delujejo tudi na področju izobraževanja. Velikokrat gostijo skupine otrok iz vrtcev in šol. Poklicni gasilci CZR Domžale že tradicionalno vsako leto v mesecu oktobru pripravijo dan odprtih vrat, na katerem se obiskovalci lahko pobliže seznanite z njihovim delom in si ogledate intervencijska vozila in opremo. Posebno se gasilci potrudijo pri pripravi zanimivih in poučnih delavnic za otroke in mladino, na katerih se lahko preizkusite v različnih gasilskih veščinah. Ker gasilec po uspešno opravljeni nalogi zasluži malico, vsako leto poskrbijo za okusno malico za vse obiskovalce. Vsako leto prikažejo tudi praktično vajo reševanja. Na zadnji so predstavili reševanje v primeru nesreče z nevarnimi snovmi. Oktobra 2020 zaradi epidemije niso mogli organizirati dneva odprtih vrat kot običajno. A so se vseeno potrudili in za vas pripravili posebne vsebine, ki vam jih tudi tokrat predstavljamo. Upajo, da vas bodo lahko medse povabili spet oktobra 2021. Dobrodošli v Centru za zaščito in reševanje Domžale. Sodelavci so vsako leto veselili oktobra, meseca požarne varnosti, ko nas obiščajo vrtci, šole ter posamezniki, ki jim je gasilstvo blizu. Še posebej smo ponosni na prireditev Dan CZR, Dan odprtih vrat, ki ga za staro in mlado iz bližnje in daljne okolice organiziramo poklicni gasilci CZR Domžale. Letos vas bomo po garažah peljali na nov, drug, modernejši način, prilagojen razmeram koronavirusa. S ponosom vam pokažemo naše novo vozilo za posredovanje ob nesrečah z nevarnimi snovmi, ki je v naše garaže zapeljalo konec meseca junija. Konfiguracija in oprema vozila je plod razvoja idej skupine zaposlenih, ki so poskrbeli, da je enota CZR Domžale pridobila točno tako vozilo in opremo, ki jo potrebujejo za posredovanje ob nesrečah z nevarnimi snovmi v lokalnem investicijskem okolju. Z novo pridobljeno opremo izpolnjujemo cilje, ki smo si jih skupaj z občino Domžale zastavili o preoblikovanju poklicne gasilske enote v Domžalah v letu 2016. No, to je pa naša 12. najnovejša pridobitev, na katero smo zelo ponosni, pa nam je žal, da je ne moramo pokazati, tako kot znamo pokazati našo novo opremo in jo moramo gledati bolj skozi oči zaslona. Pa kljub temu upajmo, da v prihodnosti bomo lahko prikazali tudi kakšno čisto pravo vajo. Vozilo za posredovanje ob nesrečah z nevarnimi snovmi, z zagotovostjo lahko zatrdim, da najsodobnejše opremljeno v Sloveniji. Nasmehi zadovoljnih otrok in številne spodbudne besede, ki nam jih namenite v vaših obiskih, so potrditev, da delamo prav. Žal si letos nasmehov in besed ne bomo mogli izmenjati v živo, kljub temu pa upamo, da boste tudi na interaktiven način doživeli delček našega vsakdana. Prepričan sem, da se v letu 2021 vidimo v živo. Do takrat pa vse dobro in ostanimo zdravi. V imenu poklicnih gasilcev CZR Domžale z gasilskim pozdravom na pomoč. Žal vam na interaktivni način ne moramo pokazati vseh lepot in čarov našega dela, zato vas vabimo naslednje leto, da se nam pridružite v živo, pa bomo naredili tudi kakšen krog okrog CZR-ja, da bo bolj pestro in bolj doživeto. Hvala, srečno!